Na včerajšnji res krasen dan sem naredil 500 km roadtripa čez Alpe, mimo Lienza, Kitzbühela, Innsbrucka do mesteca Revte na Tirolskem, skozi zelene doline pod mogočnimi gorami, no danes grem pa na nogah raziskovati Allgäuer Alpen. Te sicer povezujemo z Bavarsko, ampak en delček sega tudi v Avstrijo in tak bolj odmaknjen del Tirolske, tole med Allgäuerskimi Alpami na eni strani, na zahodni strani, ter med Zugspitzom, najvišjo goro Nemčije, na vzhodu. Izhodišče tele ture na mejni greben med Avstrijo in Nemčijo je jezero Vilsalp, tule med lepimi gorami, ne bo pa edino jezero na tej turi. V uri in 15 minutah sem prišel do jezera Traualp, naredil sem 420 višinskih metrov po taki res lepi cikcakasti poti, nezahtevni, markirani. Še kakšnih 20 minut je do koče Landsberger Hütte. Ali ni spale pisalo, da je 3 ure? No, ne vem. Potem pa je ideja, da skočim levo od koče navzgor na Schönenspitze, na kar bom turo nadaljeval desno od koče po mejnem grebenu in se stopil na drugo stran. Tako da bo taka lepa krožna tura. Vsaj taka je ideja. Res je lepo, zelena pobočja, kravji zvonci, tale mlaka pa je pod Landsbergers Hütte. Na 1820 metrih stoji tale koča z razgledom na Traualp See. Naredil sem 640 višincev, uri in 45 minutah, res prijeten vzpon. Zdaj le skočim še na Schönenspitze na 2000, na to pa pridem v kočo na Malico.
Evo me na Šohenšpice in ne Šonenšpice, kot sem prej rekel, ampak vsekakor je Šonen res krasen vrh 900 višinskih metrov z izhodišča pri Vilsalp Zee, ki se od tu tudi lepo vidi. Enako Traunalp, Lahenšpice je tale kamnit vršac leva od koče, do njega gre tako planinska pot, nezahtevna kot zelo zahtevna plezalna pot, te so v Avstriji označene s črnimi pikami. Da pokorim Gerem Knedel, sem skočil še na Steinkar-špice, čeprav nisem imel v planu. Tu je toliko vrhov, da sploh ne veš, na katerega bi šel oziroma katerega boš izpustil. Danes bom izpustil tega tule zadaj Rote špice, čeprav je precej zelen. Dobrih 200 višincev je bilo zdaj le še vzpona od koče na Steinkar-špice, 40 minut. Zdaj pa res nadaljujem v smeri zahoda proti Nemčiji do jezera Schrecksee. In sem prišel peš v Nemčijo. Na sedlu Kirchdach sem dejansko prestopil mejo. Na prejšnjem špicu se mi je zdelo tole zelo daleč, pa niti ni bilo tako. Dobre 4 km, taka lepa pot, malo gor, malo dol. En krajši odsek, ki je bil varovan z jeklenico, se je bil izpostavljen, sicer pa nič posebnega, potreboval sem 70 minut. In dole pod mano je četrto jezero na tej turi, Schrecksee, ima celo mali otoček in pa pravo plažo okrog. Zdaj pa počasi začenjam s stopom. Na tabli je sicer pisalo, da je do Vilsalp Zeeja še 3 ure, ampak kot sem danes že nekajkrat ugotovil, so tele časovnice tule v Allgäuskih Alpah tako malo bolj za polže. No, še ena zanimivost. Kater kraj je tule najbližje v Nemčiji? Zagotovo ga vsi poznate, Oberstdorf.
Sestop sem pravzaprav začel z vzponom. Več kot pol ure je bilo od Šrek-Zeja nazaj navzgor do naslednjega sedla, zdaj pa je za mano kar nekaj kilometrov prečenja pod vrhovi, najprej na nemški strani, zdaj na avstrijski, tako da se kilometri nabirajo. Zdaj sem šel malce bolj po polju, če sem se prej hecal, za mano je ura in pol od Šrek-Zeja in zdaj se začne šele tisti pravi sestop, ko bo šlo bolj strmo navzdol proti Vils-Alp-Zeju. Še za orientacijo, kako velik krog sem pravzaprav naredil, tisle vrh povsem levo je Šonen špic, kjer sem bil zjutraj, potem pa sem šel za Rote špicom, ki pa je tale najvišji zadaj. Če sem bil prej na oni strani doline, sem torej zdaj na tej strani doline, kjer je bil nekoč ledenik, zdaj pa so ostala ta ledeniška jezera. Krog je uspešno sklenjen, sestop mi je vzel debelo uro 45 minut, najprej zelo strme vertikale, ne bi si želel iti tam gor, tako da sem izbral pravo smer današnjega pohoda, tudi iz vidika sonca razgledal vidljivosti boljših posnetkov, zdaj na koncu pa še kakšnih 15 minut tule ob jezeru. Res lepa tura, pričakoval sem, da bo taka in ni me razočarala. Škoda samo, da se je potem po 12 uri pooblečilo, da v drugem delu niso bili tako lepi razgledi, tako lepe panorame ter posnetki. Še končna statistika, 1 koča, 2 vrhova, 2 državi, 4 jezera, 4 sedla, prav toliko, da jih nisem štel. Skupaj 11-urna tura s postanki vred, torej brez njih, torej same hoje za približno 7 ur in pol. 1350 višinskih metrov vzpona sem naredil, vse skupaj pa bo skorajda 22 km, tako da jutri počivam. Ampak samo zato, ker bo dež. Sicer bi šel na en razglednik nad Planze. Sem bil že včeraj zvečer pri tem jezeru, veliko jezero, res lepo, ima tudi fino plažo, kjer se da kopati, tako da sem se včeraj vrgel not in je prav pasalo 18 stopinj. Ima voda, na skoraj 1000 metrih je to jezero. Še morda koristen nasvet za vse tiste, ki boste prišli do sem, glede izhodišča oziroma parkiranja, namreč cesta od Tannheima pa tule do jezera je od 8 dopoldne pa do 5 popoldne zaprta, tako da če želite parkirati pri jezeru, je treba priti pred 8 zjutraj, kar seveda za hribovce ni problem. V tem primeru je 5 evrov cestnina, 7 evrov celodnevno parkiranje. Lahko pa se pusti avto spodaj v Tannheimu, kjer je 5 evrov celodnevno parkiranje, imajo pa organiziran šatel do jezera, ampak vozi šele po 8 uri zjutraj. Same hoje od Tannheima pa do jezera pa mislim, da bi bilo za 4 km, torej dodatnih 8 km.